Kitajci. Ne želite si kitajskih standardov. In ko oni enkrat začeli diktirati potem, in če bomo onemogočili, da postavljajo standard, in da to še je šlo v tej CETI, ne? Če CETI nismo sposobni narediti, pa kaj bomo pa sploh še narediti? Kanada nam je, kot bom rekel, kulturno, v marsičem nam je veliko bliže, seveda, kot Amerika. Sploh, v načinu razmišljanja, v načinu poslovanja. Zato je en vidik, ki je zelo važen. Potem je naslednji vidik, ki je tudi zelo važen, do česa smo prišli v teh pogajanjih, po pogajanjih. Ker ta prava pogajanja so se 2014 končali. Nima veze s tem. Zdaj smo sicer malo pohiteli, tudi da je najverjetna Evropska unija hitro zavedla, da njeni postopki notri trajajo več časa in si ne smi postavljati premajhne roke, ker so v bistvu jetni za teh rokov. In demokratične procedure tudi v posameznih državah tudi različno časa vzamejo. V naši državi so bili tudi soočeni. Vlada je imela en dan, mi smo se zdaj vzeli 3 dni. Na koncu, ko smo enkrat imeli to skupno izjavo izpogajanja, ki pa na nek način popravlja pogodbo tam, kjer smo naknadno smatrali se, da na tak način dekada in da se Evropska unija strinja. Ampak 2 dela sta tega sporazuma, ki sta pomembna. Oziroma, 3 stvari so, ki so važne in ki jih nujno treba ločiti. Eno je podpis. Tlej potrebuje soglasje vseh, zato da se lahko zadeva podpiše. Ja? In da je v bistvu bila na koncu Belgija tista, ki je blokirala zaradi Valoncev. V bistvu bolj notranjih držav, v bistvu nekaj nečesa zelo pomembnega, pa takega, kaj je treba nujno napraviti. Torej so jih mogli v bistvu na nek način, ničken so izsilevali, v bistvu, pač tako ureditev imajo, ki jim to dopušča, do zdaj tega niso počeli, zdaj pa so to počeli. Pomeni, da si lahko v bistvu odvisno od najmanjšega člena, ki ni zadovoljen. Zato rabimo več časa. To je en del zadeve. Pravno torej to, podpis, potem je drugo vprašanje začasne uporaba. Kaj se bo šlo v začasno uporabo in na koncu tle odločitev, gre ta del, ki se nanaša na trgovino. Tle smo na Evropsko unijo že zdavne, mislim, 20 let nazaj prenesli vso. Kar stare članice tudi mi smo prenesli pristojnosti, tle nimamo kaj. Tle ni kaj. Tle tudi ne moramo te zadeve nikdar ustaviti, tle so stvari postavljene pod evropskimi institucijami. To je sama trgovina. Medtem ko investicije pa nič drugačna zadeva, še zlasti pa potencijalno vpliv na to, ali lahko v bistvu parlamenti odločijo, oziroma lahko zakonodajo spremimo in ali lahko nas zaradi tega neke korporacije tožijo. Sedaj, v sedanji ureditvi, nas lahko tožijo pred slovenskimi sodišči, pa pred sodiščem EU. Ta sporazum pa predvideva še eno instanco više, ta je ta instrument ICS. Ja? Ta je zdaj izključen. Začasno uporabo ne bo uporabljen. In potem je izključenih je, dajmo reči, velik del tega investicijskega dela je tudi izključeno, dokler jih nacionalni parlamenti na koncu ne bodo ratificirali. Ko na tej točki zaustavljati celotno Evropsko unijo, bi bilo tako neracionalno, da to ni res. Ok, razen, če bi res imeli neko konkretno zadevo, s čem bi hoteli pravzaprav izgledati. Tega se običajno ne greš, zato ker če se zamaje kredibilnost Evropske unije, smo mi vsi skupaj nastašli. Sem vam rekel, ne bomo mi postavljali standardov več, ampak bomo to prepustili drugim. In tega si pa res ne bi želel. Je pa še vedno možno na tej drugi točki, če bomo presodili, da ta mehanizem ICS-a ni ustrezen, da ali bomo to zadevo pustili ven z, dajmo reči, pridržkom, ko bomo ratificirali, ali se bomo odločili o ratifikaciji, pa tudi, če kjera evropska država ne bo ratificirala, bo sporazum še vedno dodal v prvem delu, ki je pa za vse bistven. Tisto, kar se bo iz tega dalo naučiti, je, da tukaj obstaja nek mehanizem, oziroma, dajmo reči, moramo pozitivne stvari v tem. Ta kaže, kako lahko nek sporazum spremimo, tudi če se ne bomo šli strinjali z vsemi detalji. Bomo pač mogli tisti drugi del dati, ki bo od nacionalnih parlamentov odvisen, on prvi, ki bo nam pa skupni, bomo ga pa lahko spogajali. Sam tam se ne smemo blokirati. Na tistem prvem. Če se pa tam zablokiramo, se pa vse posod zablokiramo. Tako vse to je nekako prihranjeno pri nas, so pa zlorabljali vse te stvari in so hoteli reči, zamenjali so eno fazo z drugo, tako da smo mi na točki ratifikacije. Pa nismo na točki ratifikacije, prišli bomo na vrsto z ratifikacijo, bomo vse zadeve zelo natančno preučili, seveda rabiš tudi več časa, rabiš ugotoviti, kaj je s tem mehanizmom, je skladen z evropskim pravnim redom.
Seveda, kaj so pa naredili, da so zmanipulirali? Rekli so, aha, a ste proti to tipu pa ceti? Ja, vsi se bojite te tipa, tudi jaz se ga bojim. Ampak to ni isti sporazum. In potem, ko vam to zadevo postavijo skupaj, normalno, ljudje so vsi proti, vedete, kaj nam delajo, še par se jih postavi v medije in je v bistvu ta pritisk precej večji. Potem se še občine najdejo, ki bodo to naredile. Mimo grede, zdaj na drugi strani nagajajo, da ne bi mogli vode v opisu postaviti. Ja, na eni strani, aha, da nam bojo tujci, ampak mi pa tudi, mi bi pa imeli koncesije. Ja, pa ne moreš. Ne moreš. Noben ne bo imel koncesije. Ali bo pa tujci imeli. Da se pa odločite. Ni pa možno več, ker to je pa šlo, to je pa pase, da bi lahko rekel, zdaj bomo pa druge izkušnje. Ja, če si to prenesel naprej, boš vse posebej uporabiti. Je zelo pomembno dojeti, da v Evropski uniji ni diskriminatornosti. Če poznate, recimo primer, ki ga vam jaz na svojem področju, ko je Nemčija poskušala uvesti vinjete, ki bi bile zastonj za Nemce, pa tujci, ki smo ga plačevati, smo mi to ustavili. In je ta zakon ni mogel iti v izvajanje, ker je diskriminatoren. Tega se to velja za vsa področje. Ne, ampak, to kaj pa za nas velja, če bomo rekli, da ni koncesij sploh, pa ni koncesij nobenih. To imamo pa pravico. Tudi CETA nam je to nekako